Ja, noč, glede na to, da smo v hribih, je to kar ena solidna garsonjerca, ne? Pomahi mal! Vse pripravljen za jutrišnji izlet. Tele ture se veselim že kar nekaj cajta. Upam, da sem vse spakiral. Zjutraj ne smem pozabiti sendvičev dati noto ruzak iz hladilnika. Ko prijem nazaj, sem po mojem malo striž mogel, ko sem že čist zaraščen. To je bilo malo neumestno zdaj, ampak okej. Nič, gremo spat. Jutri pa povem kaj več informacij o sami turi. Dobro jutro! Bravo, jaz. Evo, parkirali smo na Ljubelju. Zdajle se uspenjamo do Koče na Zelenici. Od tam bomo pa šli na Begunjšico, po centralni grapi. In nekje pod vrhom prespali. Tokrat sem se udeležil nadaljevalnega tečaja varne hoje v gore po zimi z alpskim društvom Stratus. Mislim, da nas je okoli 11. Dobra družba, lepo vreme. Kaj češ boljšega? Smo veli fajn, ne? Itak. Evo, tole dom na Zelenici. Malo bomo pojedali, nekaj spil. Potem pa se odpravili pred vrh Begunjšice. Evo, na Zelenici smo se malo krepčali. Zdaj pa že nadaljujemo našo pot po centralni grapi na vrh Begunjšice. Gremo sončka ujet, ne? Kaj dol je že senca. Ja. Ni bilo toplo, pač kar navadno je bilo, kot da sem bil v dnevni sobi. Evo, še par minut, pa smo na vrhu. Bravo, to je to. Prespali pa bomo. Tamle, na temle grebenu, je ful snega na metal, bo vsak svojo luk na skopu. Takole pa gre, a ne? Ja, zato smo šli gor, ne? Tako je. Dobrča, Tolsti vrh, Storžič, Ženiklovec, Kalški greben, Kočna, za Kočno je Grintovec, potem tole je Skuta, tole so pa Rinke. Na tej strani so nam pa Dviga Vrtača, to je vrh Begunjšice, tam dol je pa Zelenica, s kjer smo tudi prišli. Odločili smo se, da bomo prespali na vzhodni strani Begunjšice, zato ker bomo imeli tam lepši pogled na sončni vzhod. Zdaj nam je še kar nekaj časa, ostalo bo le tega. Zato bomo šli na tistele grebenčak, par luken skopati, glih tok, da povadimo, prespali pa ne bomo tam. Kaj zdaj, kje bomo spali? Se še odločilo, ali dal, ali dal. Ja, nismo glih preprečljivi, ne. Evo, jaz bom pa še skočil na vrh, da eno panoramico zahoda postanemo. That's quite something, ja. V glavnem. Tamle dol smo lukne skopali. Mal mi je žal, da ne bomo spali v njih. Ampak verjamem, da bo vzhod vse od teh to. Da bomo lahko opazovali, tako rekoč, iz postelje, ne? Iha! Tako mi nika. Tako na enemu pokopališču, ej. Evo, vsak si začel kopati svoje zavetje. Tamle dol, še en kople lukna. Tamle so se pa kar skupinsko na travo namestili. Evo, nekateri se tamle mučijo s kopanjem lukem. Lukem, drugi smo se pa sam ležerno tlele na travco ruknali, ne. Če pa niso hotli tam spati v mojih botlinah. Evo, jaz sem se na mestu. Tukaj le na stran. Zdaj je pa že čas za večerjo. Eni so jemo večerjo, drugi so že spravljajo spalne vreče. Eni objavljamo na Facebooku. Eni objavljajo na Facebooku, tako. Nisi sliku, nisi bil, a ne?
Evo, večina jih je že zlezla v spalke, ne? Zunaj ostajamo samo še pravi borci, a ne? Domašna straža, kva. Se gremo tudi mi spati. A? E, vidva greste pol lukno, ne? Ostrajate. Ja. Ja? Okay, počnemo vozitve boljško. Ja, po moje vama bo res topleja. Daj, posnam tako še kratek video, a boste malo dokumentirala. Bova podokumentirala, malo pokazala, kako je tam noter. No, važi. Da, pa se pa jutri zjutraj slišimo, pa primerjamo izkušnje, ne? Vsi drugi že spijo. Da sem se odločil, da bom šel z Jakobom pa Matijo. Ben ne spi še, glede. Kako? Ben še ne spi, glede, po mojem. Ja, ne spi, moje se bolj trese, ne? V glavnem, mi bomo šli do tistih lukenj, ki smo izkopali. Ta največja bomo še malo bolj izdolbili, tako da bo prostora za tri. Nič, grem jaz parkirat stvari, vidva lahko že kar gresta. Evo, vse stvari sem spakiral, zdaj grem pa do tiste lokacije, do grebenčka, kjer smo skopali tiste lukne. Malo pred zahodom sem pridružil Mateji pa Jakobu do kopanju, ne. Moja sta zdaj že kar veliko skopala, tako da ne bo kaj več razdela. Juhu! Kaj je zdaj, sta že kaj naredila? Paki so redni. A? A so že narejeni? So narejeni, sam še vlezeno, se pravi, samo check-in. Sam check-in. Tri lukne sta združila. The best. No, da vidimo zdaj tole. Tole brlog. Wow. To bomo spali tako bogovi, ej. Arhitekt pa gradbeni klot tega projekta, ne, tazga malo bolj gradbenega. Ja. On je hotel, da vse lepo zgleda, jaz sem hotel, da kaj funkcionarno, zdaj pa to rad. Perfektno, stari. Oh, wow, ok, no, čnemo se zdaj vselit not, ne? Gremo spat, ne? Gremo spat, ne? To je to. Bolano. Hajmo. Ja, noč, glede na to, da smo v hribih, je to kar ena solidna garsonjerca, ne? Vhode bomo še... Vsej un vhod moj bomo zaprli s šotorkami, tle bomo pa dva ruzaka stekali gor, tako da bo kar se da toplo not. Dajmo zdaj razpakirati tale ruzak. Da ja, boš obrnen takole, kot si zdaj? Ja. Ja, ok, good. A sta kaj lačna? Malo pa, no. Kakšen prigrizek ne bi škodil. Školiko vam jaz še snekal, ej. Ti že kuhaš, ali kva? Ja, vodo grejam, da bomo za termoforje imeli. Ja, ja, pa čajčka moram še narediti. Ej, sem s tabo pa nikoli dobče si. A? Ja, imam neke standarde, ne? To pa moraš priznat, ne? Ja, je tako. To je to... To je to malo skipelo. Ajs! O, ja, vre! In zdaj sledi misija, dokopat se do spalke. Imam jo čist na tnu ruzaka, tako da rabim vse vam zmetati. Aba! I koliko je pa tole fleta, naj. Lepo si čajča kuham. Grejem se, natoplem sem. Tole spalka mi pa vedno znova fasciniraj. To, da imaš roke tako lezuni, v tem, ko si noter, je res pač neprecenljivo. Pol, ko bom šel spat, sem pa zaprl tele stranske zadrge, da mi bo toplo. Tale čajček je že skor kuhan. No, če bi tudi vi radi imeli tako badass spalno vrečo, lahko greste malo pokukati v vašo najbližjo iglušport trgovino in si prvoščite kakšen nov kos outdoor opreme. Ura je 20 do 11, če se nam bo pa dal ustati za vzhod, bomo pa videli jutr. Lahko noč, tovariša! Lahko noč! See you tomorrow. Ura je 20 do 7, vsi smo že budni. Jakob se je odločil, da bo kar tukaj ostal midva z Matijo, greja pa gor vzhod pogledat, a ne? Sej, to bi onest, jaz bi tudi najraj še malo potegnil spanc, ampak verjam, da mi ne bo žal, ko bom enkrat prišel na vrh, na sonček. Nič. Pa mi bo dareze na noge. Potem pa na vrh gledat sončka.
nič prideva pol do tebe, ne. Jaz rabim tako še vse spakirati, imam tamle še čisto vse stvari not. Ti pa se tako ne boš premaknil, sle, ne. Nimaš noben namere. Au. Nič, dajmo zdaj leteti gor, da ga ujamemo, ne. Wow. Very nice. Ready? Ready. Teva. Naše snežne votline so pa točno tam. Jakob! Pomahi mal! Ej, lahko ti je žal, da nis pršo. Veš, koliko je lepo tukaj. Preostali člani so pa za tistim lakuclom na travi. Upam, da jih ni preveč zebal. Je mogel kar pihat po noč. Malo se pogrejeva tle na sončku, pa bo pa tudi midva. Bo šla do njih. Bomo videli, kva bojo rekel. Jaz ne pričakujem, da če kaj dobrega. Tudi jaz ne, zih jih je zibar. Ja, prepihali jih je s to na uroji. No, danes mislim, da se bomo spustili do zelenice, potem pa šli še na vrtačo. Bomo videli, no, kaj bo rekel naš vodja. Včer je bilo govora nekaj v vrtači. Videli, kakaj so te razmere. Veliko folka me je že vprašal, kako grem na vrh, gor in na stranišče. Postopek je tak. Prvič, poskrbiš, da je varno. In pa drugič, da imaš dober razgled. Simple as that. Grem jaz prvo do naših luhanj, da spakiram ruzak. Sem grem pa še svoje tovariše prečakirati, če so preživeli. Jo. Jo. Evo, nič sem se odločil, da bom kar zdaj spakiral, da me nama pol čakal. Ja. Prej, ko sem prišel v jamo, sem si pozabil dol do dereze in tole je posledica. Pa je šla zračna blizina. Joj. Ja, Snow Cave, you will be remembered, ha? Tako, tako. A? Ljubi domek, ja. Dobro jutro z vrha, ki ga imenujemo Silvotova vrtača. En del ekipe je prespal v snežnih luknjah, drugi smo se pa ugnezdili tukaj. Sonce sije, noč je bila mirna. Dobre, skajco, aj pihal kaj? Mičkeno. Mičkeno. Mi smo ko bogec izpali v tistih luknjah. Super. Fajn, nič evo. Zdaj smo spustili do zelenice, potem pa šli na vrtačo, a ne? Tako je. Po vsej verjetnosti. In karavana gre dalje, novim ciljem naproti. Sledi spust do zelenice po Smokuškem plazu. Evo, del skupine se je odločil, da gre še naprej na vrtačo. Meni gremo pa lepo na zelenico, se malo posončiti, ne, med tem, kaj bomo čakali, da pride doli. Samo uživajte. Ja, bomo, enako. Se vidimo. Srečno. Čau. Čau, čau. Je dobro biti to zrihto, a? Bolj dobro. Odlično. Ajde, daj še tvoje, da ti natočim. Kje imaš? Lele, super. Gremo še malo na sončka. Baj, to je že en lep čas v senci. Joj, mar bi tebe poslušala. Mi pa vsi prepričani, da bo senca zagrabila vse skupaj, stari. No, tukaj v bližini koče ga čiliramo že približno 3 urce. Ostala druščina pa se bo po moje vrnila z vrtače čez kakšno uro. Sem kar vesel, da sem tukaj le vstal, zato, ker sem že kar zmatran, pa res nisem hotel nič forsat. Sicer na vrtači še nisem bil, ampak lej, gora vedno počaka, ne.
sploh nam ni švah tule, ne. Evo, ostali so prišli dol z vrtače, zdaj gremo pa skup do Ljubelja. Na uspešen zaključek ture, ne? Ampa!